Gospodarstvo je danes skupaj z direktorjem Umarja ugotavljalo, da so v Sloveniji strukturne spremembe nujne. Ja, poglejte, mislim, da je to zelo pozitivno, da imamo na eni strani Umar, ki je prišel do te zaključke, imamo na drugi strani gospodarsko zbornico Slovenije, ki le združuje največji del slovenskega gospodarstva in da pridemo do enakih zaključkov po dveh različnih poteh. Seveda je Umar razpolaga z vsemi mogočimi takšnimi drugačnimi statističnimi podatki, mi smo pa razpolaga z delom teh podatkov, pa z na nek način napovedjo, ki jo mi kot gospodarstveniki čutimo z delom z tujino. In seveda, ko pridete do enakega zaključka na dva različna načina, seveda je potem, mislim, da se mora v tem primeru vlada zelo resno zamisliti nad temi predlogi in mislim, da bi morala absolutno te predloge upoštevati.